galeriji razstavljamo dela, slike pokojnega slikarja Bogdana Borčiča. Bogdan Borčič je samostojno razstavljal zadnje v galeriji Kurna leta 1996. V njegovem opusu obstajajo različne faze razvoja. Bogdan Borčič je primarno znan predvsem po grafiki, nas pa so v tej razstavi zanimajo predvsem slikarski del oziroma njegov slikarski opus. Mogoče zanimivo poveda tudi življenjsko zgodbo mojega očeta Bogdana Borčiča. Mislim, da se ta zgodba precej vidi tudi v njegovih slikah oziroma mogoče lahko slike tudi drugače razumemo. In sicer njegova starša sta bila oba dva farmacevta, kar pomeni, da sta imela opravka z meritvami, z pravimi razmerji, mogoče tudi z alkemijo. Oče je tudi snemal na 16-milimetrsko kamero družinske pripetljaje, pa tudi politične dogodke. Mama je bila pa ljubiteljica umetnosti, podpornica Narodne galerije. In pri njih doma so se pač srečevali kulturniki, intelektualci in umetniki. Zelo zgodaj je začel risati in je bil prepričan že kot majhen, da bo postal slikar. Med vojno leta 1943 in 1944 je obiskoval tudi že šolo za risanje pri Francetu Goršetu in slikarsko šolo pri Mateju Strnenu. Hkrati, kar je pa zelo pomembno za njegovo grafiko, je pa to, da je že takrat imel svoj doma izdelan tiskarski stroj, ki je delal na bazi želatine, na katerega je on odtiskoval letake, ki jih je prej narisal in napisal. To so bili pa letaki, protifašistični letaki za osvobodilno fronto. Policija ga je nekako izsledila in ga zaprla. Ko so ga zaprli, so ga odpeljali prvo v zapore na Povšetovi, potem pa v koncentracijsko taborišče Dachau. Zdaj, v Dachau je imel, če lahko temu tako rečemo, tudi neko določeno srečo, da je tam naletel tudi na skupino, cel krog kulturnikov in umetnikov, tudi umetnostnih zgodovinarjev in se je na nek način naprej upeljeval v umetnost. Tudi tam je pravzaprav spet na skrivaj risal skupaj s kolegom en časopis, ki se je imenoval Razsvit. Po vojni se je hitro vpisal na Akademijo za likovno umetnost, tukaj so bili njegovi profesori, tudi veliki koloristi, recimo Gojmir Anton Kos. Potem pa seveda je bil zelo pomemben za njega profesor Stupica. Začel je dost zgodaj že tudi potovati po svetu, dobil neke štipendije, bil je v Parizu in Amsterdamu zelo, zelo navdušen. In potem je začel počasi tudi že razstavljati, tako da je doslej imel že okrog 200 samostojnih razstav, na skupinskih pa je sodeloval neštetih po svetu. Svoje poslanstvo pa je tudi on nadaljeval hkrati kot umetnik in pedagog. Nazadnje na Akademiji za likovno umetnost, kjer je bil profesor na slikarstvu, na grafiki tudi. Zdaj, za to razstavo v galeriji Kurna so bistvene vsaj tri stvari. In sicer ena je ta, da sem jaz podedovala del opusa, ki sem ga potem želela nekje predstaviti. Namreč te slike niso bile še prikazane v Ljubljani, prav tako ne na razstavi, kjer je bila donacija predstavljena v Slovengradcu. In sem zelo vesela, da smo to lahko naredili v galeriji Kurna, namreč tukaj je bila leta 1996 njegova velika slikarska razstava in to je kot neko nadaljevanje tega. Zakaj se mi zdi tako pomembno, da je v tej galeriji, ker je ta galerija gotovo po svojem programu in tudi po arhitekturi
najlepša, najprimernejša, najboljša za slikarske razstave. Torej, ta belina prostora, ta svetloba, ki je v teh prostorih, je zelo bistvena za to, da lahko slike pravzaprav res s svojo barvno nasičenostjo, pa tudi žarenjem tem barvnim, da lahko v prostoru res zaživijo. Ne? Hkrati se reflektirajo tudi v tleh, tako da je na en način ustvarjena ena taka ambientalna situacija in morda bi velik Borčičev vzornik Mark Rotko temu rekel zmaga nad zidovi. Njegov slikarski opus moramo razdeliti na določene faze. Prva faza je faza v 60-ih letih, ko nekako se čuti vpliv njegovega profesorja na specialki, to je bil Gabriel Stupica, in pa na nek način slika srednje velike slike, lahko bi prej rekel manjših formatov in slika v tehniki olja. Tle na nek način se tudi čuti oziroma tematsko je še vedno močno vezan tudi na izkušnjo druge svetovne vojne, ko je bil interniran v Dachau in je tematika dostkrat vezana tudi na to izkušnjo. Potem imamo obdobje 70-ih let, ko pravzaprav se Bogdan Borčič na nek način fokusira v grafiko in enostavno naredi eno celo študijo v grafiki in velik razvoj. Potem pa pride 80-ta leta. 80-ta leta Bogdan Borčič udari z povsem spremenjenim videzom v slikarskem smislu, namreč pojavijo se veliki formati, olje zamena za akrile in pa začne ga zanimati barvno polje. Pod vplivom Barneta Newmana, Marka Rotka in seveda še Matisa, Portfnetre iz 1914, na nek način se vrže v raziskovanje barvnih odnosov. Zdaj, če govorimo o tem, da je bil mojster slikarstva barvnega polja, je mogoče dobro tudi malo konkretizirati. Kaj so glavne značilnosti mogoče tega slikarstva? Eno je, da so te slike velikih dimenzij. Brez, da bi bile tako velikih dimenzij, pravzaprav ne bi mogle tako delovati niti v prostoru, niti za umetnika, ki jo šele slika, niti za gledalca, ki se pravzaprav šele s to veliko dimenzijo lahko potopi, da uživi v to neko sliko. Torej, tudi pri teh velikih dimenzijah slik odločilno vlogo igra barva in razmerja, ki so med slikovnimi ploskvami in med barvnimi odtenki. Hkrati pa umetnik včasih v to polje, ki pravzaprav ni monokromno, urine nek trak ali pa neko znamenje ali črko, ki na en način vstopa v polje in so ga poimenovali pri modernističnih slikarjih kot zadrgo. Namreč ta ne deli polje na polovico, ampak ga šele združi, da lahko pravzaprav deluje kot ta harmonična celota. Bogdan Borčič zdaj raziskuje barvo kot samo, se pravi barvna razmerja, ampak občutek imam, da to ni v tej poziciji se Bogdan Borčič njegovo slikarstvo ne počuti najbolj suvereno. Ne? Zato se pri Bogdanu Borčiču ves čas potem v konc 80-ih zanimajo tudi to, naprimer, da 80-ta so že začetek nove podobe in pa
na nek način se nakazuje že postmodernizem, ne? Tle pa govorimo v nekem modernističnem abstraktnem ekspresionizmu, ne? Ki prevzame, silno prevzame z Bogdana Borčiča. Na koncu 80-ih, začetek 90-ih, Bogdan Borčič začne na nek način v te svoje abstrakcije, v te barvne ploskve vnašati črto, oziroma on to imenuje sled, in to pravzaprav je na nek prvi, to je prva modifikacija, kjer se on na nek način že nakazuje, v katero smer bo na nek način razvil svojo slikarsko razmišljanje. Pojavijo se neki trikotniki, pojavijo se risba na abstraktnem polju, pojavljajo se meandri in pa v 90-ih se prvič tudi nakažejo prva vrata. Namreč ena cela serija slik se imenujejo na primer vrata, rdeča vrata, vrata solinarskih skladišč, plava vrata. In ta drug tak pomemben naslov, in ga tudi skoraj bi lahko rekel cikla, je pa atelje. Ne? Seveda pa je pri ateljeju šlo zlasti zato, da je on večino časa v svojem življenju, ko si je enkrat uspel zgraditi res velik atelje, lahko preživel v tem prostoru, svojem produkcijskem prostoru, da je pravzaprav kamorkoli je pogledal, je imel neke detajle in je nekako to videnje on reprezentiral pravzaprav na slikah, ne pa konkretnih predmetov. To se pravi, če je on upodobil stol ali mizo ali stojalo, ki je tipično za ateljeje, je bilo to v različnih projekcijskih planih in bi lahko rekla, da je lahko hkrati bilo stranski rez pa ptičja perspektiva, ker šlo je za to, da je ta atelje njega obkrožal in je on pravzaprav vse te razmisleke ob gledanju, vse to nekakšno izkušenje, dogodke, ki so se zgodili na en način, zdaj simbolično upodobil v teh slikah. Zanimivo je morda, da so te slike vse opremljene z naslovi, to se pravi, nimamo tega, kar je bilo pogosto za modernistične slike, da je bil naslov brez naslova, ampak so naslovi, ki nas pa nekako vodijo spet v nek proces slikanja, v proces razmišljanja, v tisto, kar se je takrat umetniku nekako pojavilo kot neka tema, ki njega konkretno v delu z platnom, z barvami, s čopičem in drugimi orodji zanima. V tem času se Bogdan Borčič preseli iz Ljubljane v Slovenj Gradec in zdi se, kakor da ga je ta selitev na nek način mu omogočila neko svobodo, neko ustvarjalno svobodo, kjer je lahko on zaživel v tem smislu, kar on je kot slikar in to, kar pravzaprav je občudoval in si želel. Se pravi, združil je po eni strani risbo in predmetnost, brez katere ni mogel, in po drugi strani abstrakcija ali pa abstraktnost teh barvnih polij. Mislim, da je bil to vrhunc njegovega ustvarjanja, na kar se zgodi leto 2002-2003, kjer pravzaprav v tistem letu nastanejo njegove, po mojem osebnem prepričanju, najboljše umetnine, najboljše slike. In večina teh slik je pač tudi na tej razstavi pokazana in to so slike iz zapuščine njegove hčere Barbare Borčič. Bistvo teh slik, se pravi teh vrat
in pa ateljeja, je pravzaprav, da združi, se pravi, barvno polje in pa predmetnost. Ne? Bogdan Borčič rabi na nek način, nekje rabi horizont. Ne? In rabi črto, rabi sled, ker to mu na nek način daje možnost, da se potem tudi na nek način sproščeno giblje v teh barvnih odnosih, ki se potem v večini dogajajo. Oče je pogosto govoril, da mu ekspresivnost in metaforično zgodbe nekako ne ustrezajo. Da mu je veliko bliže ekspresivnost same barve oziroma same slike. Barva je najmočnejše sredstvo, ne, za te slike. In ko govorimo o barvah, se včasih reče, da gre za monokromne barve. Vendar, če pogledamo te slike, vidimo, da pravzaprav nikoli ne gre za monokromno barvno polje. Namreč, oče je rekel, da je najtežji se soočati z belino platna. Zato je on vedno grundirano platno prvo poslikal s črno. Potem pa je na to nanašal večinoma lazurne barve in je pravzaprav s tem nekako iskal, priklicoval svetlobo iz te teme. Zaradi tega se tudi v teh slikah na nek način pojavlja neke vrste prostor. To seveda ni iluzionistični prostor, ki bi imel neke reference na neki realni svet, ampak je sam prostor slike, ki se lahko tudi odlepi od nosilca in nekako zavibrira v prostor. Neke vrste vrhunc tega ustvarjanja se zgodi v letu 2002-2003. Za tem obdobjem sledi obdobje stolov, in to so od 2003 naprej, in po 2008 je obdobje, ko pravzaprav on ukomponira najdene predmete v samo sliko. Ne? To je njegovo zadnji ciklus, no, njegovega ustvarjanja. Borčičeve umetnine nas hkrati pripeljajo tudi do drugačnega razumevanja umetniške prakse. In sicer umetniške prakse kot izkušnje in procesa. Do izkušnje, ki jo spenja kontinuiteta razmišljanja in eksperimentiranja. Hkrati pa se je Borčič lahko tudi malce poigral. Stvarmi in slikami. Peljal je, kot bi rekel Polkle, črto na sprehod in časih v sliko vključil tudi najdene reči, enkrat kot reprezentacijo in drugič kot stvar samo. To svoje nagnjenje do vsakdanjih in preprostih stvari je takole opisal. Poberem jih, stvari, odvržene in zavržene. Včasih jih najdem tudi na slikah in grafikah tih užitij velikih mojstrov. Potovale so skozi čas te stvari in na koncu postale čisto navadne preproste reči. Zdaj se lahko igram z njimi in to je največ, kar lahko dočakaš. Ta razstava je poklon umetniku, je poklon njegovemu starostnemu stilu in predvsem je poklon svobodi likovnega ustvarjanja. Te slike so tako primarno slikarske in tako bazične, da enostavno danes vedno znova očara in nam da na nek način upanje in vero, da je tako slikarstvo, da tako slikarstvo zavedno ostane živo.